Netransparentnost oziroma pomankanje transparentnosti je eden glavnih očitkov, zaradi česar se je tudi zbudila civilna družba in protestirala proti tako imenovanim tajnim pogajanjem. In ni res, da imajo vsi dostop do teh dokumentov, samo malo število evropskih poslancev ima resničen dostop do teh ključnih dokumentov. Treba je pa seveda reči, da nobeno skrivnostno dogovarjanje ni nikoli prineslo nič dobrega in to je tudi v primeru TTIP-ja.